Na Gospodarski zbornici Slovenije za prihodnje leto opozarjajo na ne preveč svetlo prihodnost. Panoge v okviru Gospodarske zbornice Slovenije pričakujejo težavne razmere v letu 2024, predvsem zaradi dodatnih obremenitev, ki jih prinašata zakona o zdravstvu in o obnovi, ter visokih stroškov energije. Želijo razumevanje vlade in njeno ukrepanje za zagotavljanje konkurenčnih razmer. Če gledamo energetski zakon, če gledamo karkoli od teh dokumentov nastajajo, se upravičujem, v pisarnah, ki jih pišejo nevladniki. Pa nimam nič proti, ampak ni v redu. Mi moramo živeti in delati to Slovenijo drugače. Ker gre za kako bomo mi vsi ustvarili več, kot veste, je bil to tema vrha, kako bomo več ustvarili, bomo bolj produktivni zato, da bomo imeli bolj socialno državo. Kaj pa se dogaja? To gospodarstvo je zelo priročno samo zato, da se ga obdavčuje. Če v enem tednu, pri tem, ko se pogovarjamo, da se bomo pogovarjali o reformi in nekako poskušamo verjeti in zaupati, ne, nas obdavčijo na tak način. Ja, kako lahko to gospodarstvo v Sloveniji normalno preživi? To ni normalno poslovno okolje. Januarja je bil najavljen začetek dialoga za postavitev glavnih temeljev davčne reforme, a je šlo le še za eno izmed časovnic. Smo globoko razočarani, da pa se obdavčitve dogajajo kar naprej in da smo samo pretekli teden po dobrem, prvem dobrem možu, svetem Miklavžu, dobili kar 330 milijonov obdavčitev za prihodnje leto. Agroživilska panoga je tik pred novim programskim obdobjem in tik pred koriščenjem sredstev za razvoj za zeleni prehod. Na prvem sestanku z novim ministrom bomo prav gotovo odprli tematiko višine subvencij za rastlinsko in pa drugo pridelavo, kajti lete so v kmetijskih podjetjih zdaj omejene na 800 tisoč evrov. Vemo pa, da je to pravzaprav ni dovolj niti za četrtino hektara pokritih površin. Ko in če bo do tega prišlo, nas zanima naša pozicija na trgovinskih policah. Dejstvo je, da pri vsaki združitvi, sploh taki, ko prihajajo lastniki od drugoti stojine, pravzaprav najslabše od nas odnesejo domači proizvajalci in domače blagovne znamke. V primerjavi z Madžarsko, kjer je večina subvencij glede investicij za rastlinsko pridelavo omejena na 15 milijonov evrov, tudi trgovinska košarica ne služi svojemu namenu. Cene so namreč vedno višje. Obeta se tudi prevzem Tuša strani Mercatorja, kar bo vplivalo na domače proizvajalce. Podjetja energetsko-intenzivne industrije, kot so proizvodnja kovinskih materialov in nekovin ter papirna industrija, opozarjajo, da so zaradi visokih cen energije vedno manj konkurenčna. Dodatno bo na stroške podjetij vplival tudi nov način obračunavanja omrežnine, ki naj bi bil uveden s 1. julijem in kaže na 30-40% višjo omrežnino. Za industrijo pogled naprej ni zelo jasen, no? Tako da pač si želimo res teh dogovorov z vlado. Tudi gradbeništvo se sooča z nemalo težavami, najbolj po avgustovskih poplavah. Pričakujejo upad prihodkov gradbene panoge z lanskih 2,3 milijarde na 7,3 do 7,5 milijarde evrov oziroma od 7-10%. V zakonu o obnovi pogrešajo napoved priprave nacionalnega programa ureditve slovenskih vodotokov z opredelitvijo del, finančnimi viri in časovnico. Pospešiti bi bilo potrebno tudi projekte, kot so tretja razvojna os, investicije v železnice in dodatni avtocestni pas. Tudi pri pripravi ZORFA, ne, se pravi zakon o obnovah, obnovi po poplavah, država ni zmogla moči, da bi v zakon uvrstila vrstico, s katero bi pripravila dolgoročni nacionalni program ureditve slovenskih vodotokov. Za leto 2024 največjo negotovost predstavljajo geopolitične razmere in posledično cene surovin in energentov. Trenutna ocena gospodarske rasti GZS je nekaj več kot 2-odstotna rast. Pri tem so predpostavljene višje cene nafte in naftnih derivatov kot do sedaj. Če bi cene nafte ostale na sedanjih ravneh pod 80 dolarji, pa bi to pozitivno vplivalo na gospodarsko aktivnost, dodaja vodja analitske službe Gospodarske zbornice Slovenije.